To je pa moja rojstna hiša, ki sem jaz živel v njej do 12 let starosti. In v glavnem so vsi eksponati so iz tistega obdobja, tako da nekje 75 do 80% je posodja iz te kuhnje, ki sem jaz živel v njej. Uporabljali smo to do nekje 60 do 65 leta, potem se je pa standard malo popravil in smo začeli novo nadomeščati. To ognjišče je bilo že malo bolj moderno, bilo je narejeno 898 ali 97, ko se je moj nono ženil. In je bil pa zabreginjeno najmodernejše za tiste cajte, ker je bil štedilnik, je bilo ognjišče in zraven je bila še krušna peč. Na primer, zanimiva je tista velika skleda lesena, ki je z enega kosa narejena. To so imeli za posnemati mleko, tista je gor v kotu. Posnemati mleko, da so po smetano zgor pobrali stran in so delali puter pa sir. To so v glavnem imeli prte na mizah, ta je bil za na mizo, so imeli pa tudi, kjer so bile slepe okna, ali kot je tam na ta drugi stran, da je okno bilo da je bilo zastrto pogledom not, kaj so imeli noter, ne. Kot je bilo v hiši, tako se tam prikaza, molitveniki, kakšne stare revije, tisto so imeli eno tako koščco narejeno doma, da so noter dali, da so imeli žene za šivati in za ples svoj pribor. Gor na zidu so imeli pa tisti, ki so večkrat uporabljali, da so dovzeli. Se vi to videli, kako je bilo to v kuhinji opravljeno. Etnovojna zbirka, to je bil naš prvi naslov, zdaj se bolj nekako ponujemo pod muzejska zbirka Mazora, ker mislimo, da že presega te meje same majhne zbirke. Prostor nam zmanjkuje, ne. Pri 6500 eksponatih smo dokaj omejeni. Kakor vidite, to vse do stropa visi, tako da bi bilo lepo, če bi se moglo še na kakšen način kje pridobiti. Predvsem v zadnjih letih smo se bolj na miniaturne izkopanine dali oziroma predmete, ker enostavno ni več prostora za kaj večjega. Seveda, vsak ima svoje favorite, no. Mi pač tu poskušamo nekako prikazati zgodovino lokalno območja, se pravi, kar je zahodno od Kobarida. Predvsem življenje nekoč, življenje ljudi, pač orodje, s katerim so delali, in pa tudi imamo, kot ste videli, črno kuhnjo. Imamo polosrednji prostor, ki je nekako poudarek na tragedije prve pa druge svetovne vojne. No, pol imamo pa še tretjo sobo, tam noter je pa malo spomin tudi na kulturo lovstva pri nas in pa tudi raznorazni eksponati, pa tudi arheološko nahajališče iz časov rimske dobe, pa tudi še pač stara gostilna prikaz in še kup slikovnega gradiva, starega denarčka in take zadeve. Na prvo vojno ljudje pač so se z grozo spominjali tega, vas je bila tako rekoč predvsem bolj v zadnji tretjini vojne izpraznjena, ljudje poslani v begunstvo. Tudi naš stari ata je bil udeleženec prve vojne, ki je bil se pravi iz Galicije kot lažje ranjen, bil ruski ujetnik in seveda pol je tudi dezertiral iz Rusije ob času te oktobrske revolucije in se je pač srečno po enomesečni odisejadi vrnil v domače okolje in ker se je moral pol še pa celo leto skrivati, če ne bi bil pač kot dezerter, do razpada Avstro-Ogrske monarhije.